Dober dan vsi skupaj. Danes vam bom malo povedal glede treningov, ki jih imam, da vidite, kje sem zdaj in kaj imam v planu. V začetku decembra sem začel s Cono 2. Sem rekel, da bo treba malo volumen povečati zaradi eventa, ki ga bom imel polet. Tako da sem kar začel 3 tedne Cono 2, lepo na easy. Pač tak tempo, kakor bom imel tam na mojem eventu. Po 3 tednih tega dodatnega volumna sem imel recovery, torej 1 teden na easy, malo manj volumna, potem sem pa začel kar 3 tedne SST-ja, torej če me malo spremljate na Twitchu, potem že nekako veste, kakšne treninge imam, pa kaj sem vse delal. Če pa ne, boš pa zvedel kar klele. Imel sem 3 tedne SST-ja, torej sweet spot, to je 78 do 93% FTP-ja. Zdaj treninge sem imel 3x20 minut SST, 5x15 minut, ponovadi imam kakšne 15 minut bloke, pa 20 minut bloke, kakšenkrat tudi 30 minutne intervale. SST sem delal 3 tedne, torek pa četrtek, pa je bil 1 teden na easy, 1 teden recoveryja, Cono 2, uro pa pol, čez cel teden. Potem sem pa začel z VO2 max intervali, največkrat sem to delal v dirki, ki je malo lažji, čeprav imaš malo manj od tega, malo bolj se lahko forsira zaradi adrenalina in vsega tega. Drugač pa sem delal 40-20, a pa 30-30 VO2 max intervale, torej 13 intervalov, 3 seti. Ja, ponovadi sem kar 120% FTP-ja, torej to je bilo 3 tedne, torej ponovadi sem kombiniral z vsemi pač dirkami, skupinski kronometri v četrtkih, pa ZRL za slovensko skupino ob torkih. Zdaj ob nedeljah sem pol začel tekmovati pol zadnje 3 tedne, torej glih takrat, ko sem VO2 max intervale delal, sem začel tudi Virtus.lo ligo dirkati ob nedeljah, torej to je ponovadi ob nedeljah dopoldne. Zdaj trenutno sem v Coni 2, recovery week, uro pa pol, uro 40 ali pa tja do 2 uri, odvisen koliko intenzivna Cona 2 je. Če je bolj nižja Cona 2, sem tja do 2 uri, če pa malo višja, pa tja uro 40. Zdaj fitness se mi je odkar sem začel delati SST, v bistvu odkar sem začel delati Cono 2, torej malo več volumna, iz 70 na 95 fitnessa. Zdaj kaj je fitness? Torej fitness ti pove, koliko je tvoje telo navajeno na težavnost. V bistvu, če imaš 70 fitnessa, pomeni, da si v povprečju delal 70 TSS-a na dan v zadnjem mesecu. Zdaj, kaj je TSS? TSS ti pa pove, koliko si ti obremenil svoje telo. Recimo, če imaš 100 TSS-a v 1 uri, to je v bistvu maksimalno, kar lahko dobiš, 100 TSS-a v 1 uri. In to v bistvu pomeni, da si ti držal FTP za 1 uro. In po 1 uri te je zmanjkalo. Dobesedno te je zmanjkalo. Čeprav, torej če narediš 1 urni FTP, držiš 1 uro FTP, načeloma ga nisi zmožen, tako no. Načeloma ga ti ne bi mogel narediti v 1 uri. Pač tako je telo. Torej 50 TSS-a, nekje na 50 TSS-a na uro je nekje Cona 2. To je neka moč, ki jo lahko ti držiš, ne vem, 12 ur, čez 12 ur. Cona 2 je v bistvu za recovery, lepo na easy. Ponavadi imamo kar treninge tja do 2 uri, 3 ure, ajde, če je v redu. Torej uro pol treningov, recimo, če sem imel SST, torej sweet spot. Tako da uro pol SST-ja, te pride nekje 130, 140 TSS-a. Ponovadi, če treniram, imam na tisti dan nekje okrog 150 TSS-a, pa pol recovery nekje na 80. Torej recovery naredim itak potem po intervalih, torej naslednji dan po intervalih. Zdaj, koliko tega moraš narediti, je spet odvisen od fitnessa, torej kje si ti s fitnessom. Recimo, če imaš ti fitness 40, pomeni, da načeloma bi recimo nek recovery day zate je 30 TSS-a, nekje recovery day zate. Drugač pa, ja, plan zdaj ta teden, kakor sem že povedal, je Cona 2, recovery day. Naslednji ponedeljek bom naredil FTP test. Kakšen FTP test? Bom kar, koliko zmeri, RAM test, torej v ponedeljek, naslednji ponedeljek
bom naredil kar RAM test in bom videl, kje je zdaj moj FTP. Zdaj, če sem točen, ga imam tja nekje 330, 335, vsaj glede na to, koliko sem zdaj v zadnjih 2 tednih na dirkah delal, na podlagi teh moči, ki sem jih naredil tam, sklepam, da je tja nekje 335, tam nekje FTP. Zdaj, za vse treninge jaz uporabljam, vsaj kar se tiče na Zwiftu, uporabljam kar od Kickerja moč. Tudi zaradi tega, ker Stages mi zmeri malo več pokaže, kakor Kicker, tja nekje 10-15 vatov več. Zaradi tega tudi Kicker uporabljam, naj bi bil malo bolj točen kakor Stages. Stages, powermeter, ki ga imam jaz sam na eni strani in ja, itak je prva generacija, tako da tja, recimo nekje do 5% je še neka normala, no. Plus 5% na Stagesu je neka normala pri meni. Tako da ja, bomo videli, koliko bo ta FTP prinesel. Drugače pa, po moje bom kar z bazo, šel nazaj na bazo, zaradi tega, ker rabam malo več volumna, kakor sem rekel. In pa itak zdaj, ko sem naredil pač 3 tedne baze, potem sem imel en teden recovery week, potem sem imel SST, to je fajn za trenirati FTP, torej da dvigneš svoj FTP. Torej po 3 tednih SST-ja je prišel en recovery week. Zdaj sem končal z VO2maxom, torej jaz sem naredil kar neko kombinacijo VO2max in pa FTP intervalov. Zaradi, ker sem delal te TTT pa ZRL, vse te tekme, ki je v bistvu malo bolj ali si spredi pa vlečeš, ali si pa v zavetrju pa probaš, bi rekel, mogoče malo manj FTP delati. Torej 3 tedne tega sem naredil, zdaj trenutno delam recovery week in ja, to je nekaka stalnica, torej baza 3 tedne, recovery week, pa SST, recovery week, pa je spet VO2max, torej high-end power, ni nujno, da dela sam 40-20 ali pa 30-30 intervale, lahko delaš 4-minutne, tam 3 ali pa 4-minutne intervale, tudi mogoče malo pomaga. Pa se spet ta krog se v bistvu skozi vrti in zdaj se odločaš, kaj boš v bistvu treniral. A rabiš šprinte trenirati, a rabiš FTP dvigant, pač odvisen, kaj hočeš narediti. Jaz ponavadi kar grem cona 2, torej baza, grem na SST in pol na VO2max. Zdaj, kakšne šprinte tudi še naredim vmes, takrat, ko sem, torej kombiniram VO2max pa šprinte. To je v redu, to je v bistvu, kar jaz delam. Zdaj, glede na to, kar sem naredil, mi je estimated FTP, torej približen FTP, torej mi je dalo 323 vatov, to je nekje okrog 5 vatov na kilo, kar je ful v redu, no, ful v redu. Drugače pa ja, upam, zdaj vsaj glede na to, kaj sem naredil na dirkah, bomo videli, koliko bo FTP v ponedeljek. Upam tja na 335, pa tam nekje, pa gremo naprej. Bomo pa videli, kaj bo z tega ratalo. Torej to je nekak plan treningov za naslednje, 3 tedne, 3, 6, 9, 10 tednov. To je glih do nekje do konca aprila. Nekje proti koncu aprila bom imel vse to končan, pa bomo videli, mogoče kaj drugega. Upam, da ste uživali, narod se na kanal, podpri content na Patreonu in se vidimo naslednjič.